Spoštovane gledalke, dragi gledalci, danes je moj gost v oddaji Reflektor čisto pravi vitez. Gospod Roman Počajnk, pozdravljeni. Dobar dan. Običajno, ko slišimo besedo vitez, pomislimo takoj na viteze iz pravljic, ki jih prebiramo našim otrokom, še posebej fantje so navdušeni nad zmaji, meči, nad tem, da se borijo zmaji in tako dalje. Vendar, vi, gospod Roman, ste član viteškega reda in sicer malteškega reda, ki je cerkveni viteški red. Pa bi vas prosila, če mi kar takoj na začetku razložite to razliko med tem stereotipom viteza, ki si ga običajno laično predstavljamo, in kaj je pravzaprav pomeni malteški red? Res je, da pri nas mogoče v oklepih in zmajih nismo več najbolj prisotni. In tudi je res, da smo viteški red, nismo pa čisto cerkveni, čeprav smo zelo povezani s cerkvijo. Malteški red je pravzaprav še edini suvereni red, je pa verski red. In je hkrati hospitalerski red in je hkrati vojaški red, tako da je v 900 letih zgodovine precej pridevnikov se nabralo. Ampak če ostaneva pri tem, gre za red v pravem pomenu besede. Se pravi, gre za posameznike, ki so združeni v neko skupino, v neko skupnost in živimo po regulah, se pravi, po nekem redu, kot se reče. Naš red, kot rečeno, je verski red, se pravi, imamo redovnike, imamo svoje duhovnike, imamo laike. Naprimer, jaz sem laik, sodim v razred, v laični razred, razdeljeni smo na stopnje. Stopnje pravzaprav pomenijo samo to, kako je naše izhodišče, pa naš način služenja v redu. In če rečem služenja, mislim to v polnem pomenu besede, namreč naš verski red, hospitalerski, vojaški, karkoli, deluje po karizmi tuitio fidei et obsequiem pauperum, pomeni zaščita vere in služenje ubogem. Služenje spet v pravem pomenu besede. Tako da v tem je malteški red svojevrsten, kot je vsak drugi red svojevrsten. Od verskih redov poznamo vse te, ki jih srečujemo, frančiškani, dominikanci, benediktinci, tako naprej. Malteški red ima tudi svojo neko prisotnost v cerkvi, od svojega misala, svojih liturgij in tako naprej. Drugače se pa zelo obrača k ubogim in bolnim. Tisto so naš primaren fokus, celo pravimo in nazivamo jih gospodje ubogi in bolni. In to je nekak del nekega vitezovanja, če tako lahko rečem, ta del pripadnikov malteškega reda, ki smo vitezi, oziroma ženske so dame, pripadnice so dame, to je ta naš poklic, ki mu sledimo, ki mu služimo in traja celo življenje. Torej, viteštvo v tem smislu od vašega reda je v služenju, sem prav razumela. Tako je. Ja, to je ta viteški ideal, ki mu nekako najbolj sledite in ki ima neko skupno točko z vitezi, kot si jih pač predstavljamo iz pravljic. Tako je, v bistvu, to je zelo dobro rečeno, ne, kako si viteze predstavljamo. Namreč, kadar slišimo za besedo vitez, ali viteški red, si predstavljamo. Zelo včasih je predstava močnejša od tega, kar pravzaprav vemo. To je pa zaradi tega, ker je viteški sloj star pol tretje tisočletje nekako. Res. Viteze imamo že v Rimski republiki. So equites, imajo svojo vlogo v družbi in ta vloga se niti nikaj dosti spreminjala. So poseben razred, zelo povezan z udeleževanjem v vojaških sferah, na ta ali pa na drugi način. Tukaj potem od tam izhaja tudi razni atributi, ki se potem vlečejo naprej, kot so konj, pa meč, pa tako naprej. Ostroge ravno ne, ker jih Rimljani še niso kaj dosti uporabljali. No, ampak v srednjem veku pride pa do tega enega preboja, kjer se viteštvo nekako tudi poduhovi. Ne, nekako ta duhovnost in Kristusovega viteštva in tako naprej, kar se nekako s križarskimi vojnami začne prepletati in potem tem evropskim načinom gledanja ustvari eno to predstavo o vitezih, ki jih pa potem v 19. stoletju še, recimo temu s propagandnimi steroidi, še dodatno nekako pospešijo. Predstava o vitezih je tista, ki nam daje neko prvo sliko o tem, kaj naj bi vitez bil. In to se spreminja skozi čas in skozi družbo.
Naprimer, če danes koga vprašamo, kaj bi bil vitez, takoj mogoče nekdo pomisli tudi na nov film o Batmanu, ne? Ker temni vitez in tako naprej. In, ampak na to ne pomisli zato, ker bi bil član reda, ker bi bil nekaj obrednega ali pa nekaj protokolarnega, ampak zaradi teh nekih idealov. Na viteze se vežeta en čut za pravičnost, čut za izkazovanje pravičnosti, čud za zaščito tistih, ki jih pravica sama po sebi ne doseže. In to je tisto podlago, čemu res rečem, podlaga za služenje. Vitez je zmeri služabnik, nečesa več. In na tem v bistvu tudi gradi evropski koncept viteštva. Tudi mogoče etimološko bodo nekateri lahko pobrskali po slovarjih, pa bodo najdeli tudi, da sama beseda za viteza nekateri narodi ga vežejo na konja, na jezdenje, nekateri narodi pa na neko drugo funkcijo, ki je zelo služabniška funkcija, ne sploh v nemščini. Skratka, v tej predstavi se včasih malo izgubimo, sploh če je ta predstava še potem malo potencirana s kakimi zgodbami, pa legendami in tako naprej. Nekateri so tudi kulturno poskusali, tako kot velikan Cervantes, s temi predstavami tudi malo manipulirati in kazati tudi, kjer se mi teh predstav lotevamo veliko preresno. Mislim, da je v svoji dobi to zelo dobro uspel, ampak potem je spustil tudi on zver iz kletke. Ne? In potem je ta viteški duh ponesel tako naprej, da Don Kihot, en zelo velikan viteštva, ampak je pač vitez take žalostne postave. Ne? Ampak je vitez, ne? Še zmer je to. No, pri nas... Naša vera, se vpročam, kaj vas prekinjam, pa pozna recimo svetega Jurija kot viteza, ki je ubil zmaja in zelo pomembna, ne, ta njegov tudi zgled, kako je, tako, kakšno pomembno vlogo je imel, ne, kot boj nad zlim. Tako, sveti Jurij, pa potem arhangel Mihael recimo. Ne. Potem jih imamo pa še kar nekaj svetnikov, ki so vojaški, bili vojaki oziroma po njihovih gestah jih dojemamo kot vojake. Zanimivo je tudi to, da ravno po teh svetnikih vidimo, da ni vezano viteštvo na raso, na nacionalnost, tako naprej, ampak to tudi v krščanski veri niti naj ne bi bil nek problem. Drugo je z upodabljenjem, kako je sveti Jurij, kdaj, ki je upodobljen ali pa ne. Tudi se včasih hecamo, da ta zmaj, ne, imamo včasih takega velikega zmaja, včasih je pa navaden kuščar, ampak mislim, da to prepuščamo potem umetnosti. Zakaj in kako? No, podobno je tudi pri nas, če pogledamo upodobitve vitezov danes, so to zelo upodobljeni večkrat, kako služijo. Malo več je tega, kot recimo vojaškega. To je zato, ker naša kultura se nekako želi odmakniti od tega izkazovanja nasilja, da tudi obrambno nasilje mogoče ni nekaj, kar bi dal človek v prvi plan in tako naprej, kar je razlika od preomenjenega 19. stoletja, ki je bilo pa to civilizacijska nekako vrednota. Kar je vse v redu, dokler vemo, kaj kam sodi. No? Tako da danes, če kdo vpraša o zgodovini mojega reda, je veliko takih predstav, ki mogoče niso prava zgodovina, ampak še zmeri obstajajo, recimo Malteški red ni križarski red, je bil pa v sveti deželi v času križarskih vojn, ne? Pač to pa je. Oziroma to, kar so počeli moji redovni predniki na Rodosu ali pa Malti, je bilo skoraj izključno vojaško, sem jaz pa tudi bolnišnice. Ne? Eno od najboljših bolnišnic v Evropi so bile bolnišnice Malteškega reda. Sprav, ni to, da bi neki človek to želel zanikati, ali pa nekako zapostavljati ali pa ignorirati, samo povedal bi, da vsako delovanje sodi v svoj čas in svoj prostor. Kako pa človek, kako človek postane vitez oziroma kako ste vi postali vitez? V Malteškem redu obstaja en zelo jasen način, kako postati pripadnik član tega reda. Drugi redovi imajo svoje načine. To ne obstaja neki splošen način, razen v tem, da je viteštvo zmeraj bilo vezano na posameznika. Poznamo koncept dednega viteštva, ampak to že sodi v rang plemstva, ne, ampak to je malo drugače. Medtem ko viteštvo mora vsak posameznik prejeti sam, mu mora biti javno izkazano in v tem smo si vsi nekako podobni. Torej, vaši otroci ne bodo potem prejeli tega naziva po vas, ampak... Tako je. Če bi želeli, oziroma bi mogli bilo njim posebej to izkazati. Tako je. Če bi se moji otroci želeli odločiti za to, mora to biti njihova odločitev in odločitev organizacije in jaz pri tem nimam kaj dost. Razen to, da bom jasno ponosen oče in vesel in vse, ja, ampak kaj več od tega pa ni na meni. V naš red se pride s povabilom.
povabilo je izkazano zaradi najrazličnejših razlogov. Največkrat bi pa rekel, da je osnova tista, da organizacija, da red prepoznava v posamezniku nekoga, skozi katerega ta karizma reda dobro živi, dobro deluje. To je zelo pomembno vedeti. Članstvo v redu, v viteškem redu, v tej perspektivi ni nagrada za zasluge. Redovi za zasluge so druga stvar. So tudi viteški. Naprimer, da naše danes sodobne države, no ali pa že zadnjih pol tisočletja, podeljujejo viteštva zaradi nekih zaslug. V tem primeru služenja je pa to ravno obratno. Viteški naziv je samo pomeni boljša kapaciteta, boljše orodje za služenje. Mi se včasih hecamo, da z redovnim križem, ki je videti kot odlikovanje, pa ni odlikovanje, čeprav se tako nosi, da to ni zlata medalja, ampak je v bistvu večja lopata za več narediti. Ne. In je tudi dobro, da vsak posameznik se tega zavede, preden pristopi k redu, da ne pride potem do kakih napačnih dojemanj, ki se potem ne morejo končati ravno najbolje. Tako da bil sem povabljen in potem je vsa procedura, ki je pravzaprav se ni kaj dosti spreminjala v 900 letih našega obstoja, zmeraj je neka pripravljalna doba, zmeraj posameznik mora z delovanjem pokazati, kako je kompatibilen s tem, kar redovna pravila, kar regula zahteva, so tudi obveznosti, članstvo je zmeraj z obveznostjo. Vsak član malteškega reda, ne glede na stopnjo ali pa položaj, ima neko obvezo, ki jo mora izpolnjevati, bodi si dnevno, bodi si na drugo periodo, vedno pa v služenju, pa tudi pri obnašanju se to pozna in tako naprej. Kar je vse to pa omogoča članu potem veliko avtonomijo. Mi ne dobimo predpisanih receptov, kako mora kaj se obnašati. Ne, vitez ima izjemno veliko avtonomijo pri tem, kaj počne, kako počne, celo kdaj počne in to, ampak ve se pa, kaj mora početi. No, in potem to pripravljalno obdobje služi temu, da se to lepo identificira, da se vidi, da se posameznik in organizacija pogovorita, ali je to to. In če je stvar, če je dobra novica na koncu, potem je to začetek ene lahko zelo lepe poti, naporne, ampak predvsem lepe. Kar me pripelje do tega, da vsak viteški red ali vsak red ima tudi nek namen. Ni samo zato, ker je neka potreba po pripadnosti ali pa zato, ker smo ljudje radi v skupinah in tako naprej. Kar je razlog za veliko viteških redov, ampak zakaj ne? Ampak v tem primeru ne, v tem primeru regula prav napiše namen. Namen članstva v malteškem redu je posvečevanje svojega življenja skozi dela v karizmi malteškega reda. Se pravi, med tem, ko služim drugim, s tem dejansko posvečujem svoje življenje, kar je nekako namen tudi kristjanov. Ne? Mi posvečujemo svoje življenje, da bi potem lahko svoje upanje tudi nekako se utelesilo in tako naprej, no, da ne zaidem. In s tem vedenjem mislim, da je vsak posameznik lahko zelo vesel v malteškem redu, je pa naporno delo. K te vlogi se bova še malo kasneje tudi vrnila, a ne? Kako ste dejavni v različnih vidikih humanitarne pomoči in pomoči sočloveku. Mogoče bi zdaj, mene sem še to zanimalo, koliko časa ste pa že vitez? Ne tako dolgo. V red sem bil sprejet 2017, se pravi, leto se bo konec leta napolnilo 5 let. Je pa zaradi malo izrednih razmer, mogoče moje delovanje v redu, mogoče je graf malo bolj strm, kar se tiče samo samega delovanja. Članstvo je 5 let, predtem sem bil pa nekaj časa prostovoljec. Pri nas je to nekako skoraj da naravna pot, nekako iz prostovoljnega dela potem človek pride tudi do članstva. Moja pot je članstvo z viteško stopnjo, sicer ostaje pa še druge stopnje. Nekatere mi niso dosegljive, kot recimo ne morem biti duhovnik v redu, ker sem pač poročen in imam otroke. Ne morem biti niti redovnik za obljubami, ker sem poročen in imam otroke. Lahko bi bil donat, to je še ena možnost, ampak bil sem povabljen v viteško stopnjo, v viteški razred in sem nekako sprejel to je ta en klic. Bolj na ključje kot ne, je to, da se pa vi dejansko že dolga leta oziroma desetletja, ste mi omenili, ukvarjate z zgodovinskimi evropskimi borilnimi veščinami. Ne? To je pa tist vidik,
ki ni obvezno povezan z redom kot takim, ampak pri vas je pa to neke vrste hobi, s katerim se že dlje časa ukvarjate. Zdaj si bomo pogledali en insert, smo vas šli posnet dejansko v akcijo na en trening, pa bova potem samo to malo pokomentirala. Zelo zanimivo. Kakšen komentar? Ja, to je veliko naključje, da je moja 26-letna dejavnost v moje osebi pač povezana, tudi, mislim, povezana, skozi mojo osebo povezana s tem, da sem član Viteškega reda. Sicer pa to ni neosebinsko, ne pogojno, nikakor ti dve stvari nista povezani. In niso vsi člani vašega reda tako spretni v tem, kot kar vi verjetno? Ne, mislim, da sem jaz nekako spreten, ampak mislim, da nima, da imajo druge hobije. Zelo veliko jih je uspešni v kakih drugi umetniški veji, ali pa pisateljev in glasbenikov in tako naprej je veliko slikarjev. Mogoče poznam samo enega španskega sobrata, ki je tudi mečevalec. Sicer pa nekako nismo več. Meč je sicer del naše državne uniforme, to je taka lepa rdeča barva, približno 200 let stara uniforma, ampak je zelo ceremonialne in take bolj kot atribut, kot karkoli drugega. Medtem kot pa zgodovinske veščine bojevanja, evropskega bojevanja, jasno, me pripeljajo blizu zgodovine mojega reda, ker malteški red je vojaški red. Zmeri bil povezan s tem, konec konca tudi vloga viteštva je v pretežnem delu povezana z vojaško sfero, čeprav ne vedno in ne povsod,
tudi v srednjem veku, ki je nekak vrhunec tega nekega viteštva, ki si ga predstavljamo, imamo recimo prav zanimive vire iz Firenc, 15. stoletje, kjer so obupovali nad tem, da imajo toliko vitezov, od katerih niče še ni imel meča v rokah, ampak gre samo za funkcijo in nek prestiž. To je bilo zelo zanimivo. No, v tem primeru tukaj z mojo udeležbo gre pa za eno tako lepo, krasno veščino, ki je po eni strani rekreacija, po drugi strani pa se učimo potrpežljivosti, nadgradnje, dela z ljudmi in kar v neki perspektivi mi je kar pomagalo pri tem, da sem mogoče lahko boljši vitez, če temu lahko rečem, tam, kjer moram to biti. Ko se recimo vidi kakšne fotografije vašega reda, ste včasih vsi oblečeni v črne plašče z belim križem tukaj spredaj na prsih. To me je malo spomnilo na mašne plašče. A imate morda vi v pastorali oziroma v obredju katoliški maši, imate kakšno posebno funkcijo oziroma kako lahko sodelujete pri sveti maši, verjetno na drugačen način kot laični verniki? Ker je malteški red tudi verski red, je pravzaprav zelo star red, verski red Rimokatoliške cerkve, so te črna oblačila nekako imajo funkcijo kornih oblačil, ne, če nekako dam. To so praktično naši habiti, to je, kot ima vsak verski red svoj habit, to je naš habit, sicer jaz v njem vsak dan ne hodim, nosim pa oznako. Ne, to je ta majhna oznaka tukaj, ki sem jo dolžen nositi, kadar sem primerno oblečen. Broška je to, ali kako? Ja, rozeta, to je tako kot gumb, ampak tam gor je upodobljeno, kam sodim in to je nekako redovna oznaka. Je pa v taki obliki, kot so recimo danes v sodobnem svetu kakšno odlikovanje, zato se velikrat pride do nekih mešanj, ampak to mislim, da presega in mene in moje udejstvovanje v redu, to pač tako je. Skratka, ta črna ogrinjala so pa tudi povejo človeku, v kateri stopni sem, to se vse vidi, in potem nekako me lahko rangirajo pač glede na potrebe. Zakaj pa to nosim? Zato, ker je ena od, nekako bi rekel, dolžnosti, ali pa smo poklicani člani Malteškega reda, da služimo tudi cerkvi. In v naši župniji, recimo, jaz poskušam pomagati, kolikor se da, ne vem, sem izredni delivc obhajila ali pa pri sveti maši, ne vem, ali sem bralec ali pa karkoli je pač potrebno. In takrat, ob teh primerih, nosim ta habit. Mi mu rečemo kukula, to je latinska beseda za kapuco, čeprav je ravno kapuce nimamo več, včasih smo imeli še celo kapuco, danes je ni več, ker pač nimamo za kaj več uporabljati. No, skratka, je to ta pomen. Nosimo jo tudi o posebnih priložnostih znotraj kapitlja, recimo to bi imamo celo zapovedano v naših regulah celo en odstavek, ki predpisuje, kdaj to moramo nositi, tudi kadar se sestanemo na takem ali pa drugem svetu. Ali pa. Skratka, je to ena taka redovna zadeva. Koliko pa je malteških vitezov v Sloveniji? V Sloveniji nas je 30 članov, vitezov in dam, pa enih 140 prostovoljcev. Sicer pa članstvo vitezov ni bilo nikoli visoko. Na celem svetu mislim, da nas je manj kot 14 tisoč v vseh stopnjah, v različnih stopnjah. In to je tako veliko več, približno 100 tisoč prostovoljcev pa je. Ne? To je nekako tako razmerje. In kot rečeno, te številke niso bile nikoli velike. Vitezov je bilo manj kot vseh ostalih, ki so ravno tako v malteškem redu. Ne? Vitez je samo stopnja. Ali obstaja še kakšen drug v Sloveniji viteški red, kateri so pri nas še priznani, poleg malteškega? Ni jih tako malo, ampak pravzaprav Slovencev v raznih viteških redovih, takšnih in drugačnih je precej. Tukaj, če se povežem z naše perspektive, če se naslonim na cerkev, imamo tukaj, bom rekel kar bratrance, so viteški red Božjega groba v Jeruzalemu, se jih tudi prepozna, so zelo sodeluje pri liturgiji in njihov status ni sicer tako enak nam, mi smo pač suvereni red, pravzaprav edini red, ki je še država. Medtem, ko vitezi Božjega groba so mogoče, sicer imajo avtonomijo, ampak so pod, rečemo, pod pokroviteljstvom svetega očeta,
njihov veliki mojster, se pravi vodja, je kardinal, ki ga določi Sveti Oče. No, to bi bilo to. Potem imamo pa pripadnike prav pontifikalnih redov, viteških redov. To je red Svetega Pija, recimo imamo kar velik diplomatov ali pa tudi predsednik republike ima to. To so pa potem že gre v za državne redove, niti ne več toliko take, kot bi recimo bilo moje. To že gre potem za ta meddržavne aspekte in razne kontekste. Potem nadalje imamo tudi dinastične redove, ki so tudi katoliško, tradicionalno povezani, recimo Habsburški red Svetega Jurija, so Slovenci, potem mislim, da veleposlanik Malteškega reda v Sloveniji je tudi vitez Zlatega runa avstrijskega. Skratka, tega niti ni malo. Potem pridemo pa tudi do ljudi, ki po vsekularni sferi so tudi vitezi raznih redov, recimo vitez Legije časti. To je najvišji red Francoske republike. Je tudi vitez, samo z nekega drugega konca zaradi nekih drugih namenov. In ne vem, kraljevina Španija ima nekaj redov, nosilcev redov pri nas. Tako da tega res ni tako malo. Vsak ima pa svojo logo, svoj namen, tudi obeležje in tako naprej. Prej ste omenili, da ste svoja država, torej sem prav razumela. Vi imate potem dvojno državljanstvo, torej Slovenc? Ne. Tega pa več ni. Aha. Smo država, v angleščini se bolje sliši. We are not a country, we are a state. Nimamo zemlja, nimamo tega. In tudi zaradi potem, ko 1798 izgubimo Malto, Napoleon prevzame Malto, in Malta je bila naše ozemlje. Zdaj pa je ozemlje ekstrateritorialnost, dve veliki hiši v Rimu so ozemlje malteškega reda. Tam je naš konvent, veliki mojster, suvereni svet in tako naprej. Drugače pa nismo člani Malteškega reda, nismo državljani Malteškega reda. Potne liste sicer jim poznamo, imamo, jih imajo pa izključno diplomati, veleposlaniki, recimo knez von Windischgrätz je veleposlanik Malteškega reda v Republiki Sloveniji, on ima diplomatski potni list zaradi raznih konvencij, ki mu omogočajo, da to službo izvaja. Potem imamo servisne potne liste, se pravi, če red nekoga pošle na točno določeno nalogo, z določenim rokom trajanja, tako da jih ne vidimo, teh potnih listov ni ravno zavidati. Je pa Malteški red, ima status stalne opazovalke pri Združenih narodih in to zelo pomaga. To, da smo nekako svoja država, pomeni, da lahko zelo, kar se da hitro, s čim manj komplikacij, pridemo tja, kjer je potrebno in začnemo pomagati, se odzivamo na stiske. To je ta dodana vrednost, ampak zaradi tega to pomeni, da je to tudi dodana obveznost. No in kot red smo še edini obstoječi. Sicer je bilo takih redov malo več v preteklosti, ampak je jasno, da države so to zelo nerade gledale. To, kar se je zgodilo našim starim bratrancem Templarjem, 1307 je ena lepa epizoda. No, zanimivo je mogoče to, da ravno nekaj tednov, preden je francoski kralj dal aretirati Templarje v Franciji, je papež priznal velikemu mojstru Malteškega reda, takrat, če ni bil Malteški, je bil vitez svetega Janeza iz Jeruzalema in Rodosa, je priznal suverenost nad otokom Rodos in od tam se začne tudi ta naša pot samostojne države. To pa tudi pomeni, da imamo svoje znamke, pa mislim, da se tudi kakvi kovanci kdaj jezika dajo. Pa ne svojega. Ne, jeziki so bili, ta red je bil pa zmeri multinacionalen in ni imel enega jezika, to ni nacija. Ne, to je zmeri bilo samo tako, kot je v večini, kot je v vseh verskih redovih. Ne. Tako. Če je kakšen skupen jezik, bi mogoče bil latinščina, ampak mislim, da ta tudi že dolg časa ni v uporabi. Uradni jezik Malteškega reda je pa italijanščina, zaradi pač, ker je v Rimu. Zdaj bi me pa zelo zanimalo, torej vaša oblika služenja je pomoč verjetno v skupnosti na različne načine. Če mi boste malo razložili, kateri načini so to v Malteškem redu še posebej, ki jih bi jih lahko izpostavili in kako vi osebno, na katerem področju vi delujete oziroma ste najbolj aktivni? Področje služenja je široko. Pravzaprav, če najbolje bi rekel, tam, kjer je potrebno, tam se bomo odzvali in bomo služili. Ali eden sam, ali dva, ali v skupini, pač kakor je. In to izvira iz tistega zelo znanega, nekako rekla oziroma povedi, ki je pripisana našemu ustanovitelju, blaženemu Žerardu, ki je v 11. stoletju rekel, naša bratovščina je nesmrtna.
In to se sliši zelo tako, ne, malo bahavo, kaj ne, naša bratovščina je nesmrtna. Ampak je takoj pojasnil, ker je ukoreninjena v bedi tega sveta. Ker mi delamo s tistimi, ki so zmeraj zapostavljeni ali nekje na obrobju. In ker teh nikoli ne bo, tega ne bo nikoli konec, ker smo ljudje kot taki, kot smo, bomo tudi mi nekako nesmrtni z njimi. Ampak spet nadaljuje, vendar pa bodo po Božji volji vedno obstali ljudje, ki bodo poskušali lajšati stiske teh ljudi. In spet je tukaj odgovor, ne, ko rečem služenje. Mi ne služimo zato, da bomo rešili probleme, ker sveta človek ne more rešiti. Nišče ga ni do zdaj, pa tudi malo verjetno, da ga bo človek tudi rešil. Stiske pa lahko lajšamo. In to je to. To je ta tek na dolge proge. In stisk je veliko. Zanimivo je to, da ta naš, včasih poskušam, ne, jaz to ni na mojem zelniku zraslo, to je kar stara pedagoška finta, stoletja stara malteškega reda, vzamemo naš znak, ta en zelo specifičen križ, ki ga imamo, beli križ na rdeči podlagi. Mogoče lahko tlele pokaževa, ne, da bova... Tako, ne, to je nekako beli križ, večinoma je na rdečem ščitu, sicer je pa, kadar je pa v cerkveni sferi, je pa na črni podlagi, to imamo ti dve barvi, od samega začetka praktično. No, in ta križ ima 8 konic. In to potem tudi pravimo, da je 8 glavnih stisk tega sveta, proti katerim mi delujemo. Ne? Začnemo, pravim, bolezen je ta prva, ne? Pomagamo bolnim. Potem bolni ljudje so navadno zapuščeni in je zapuščenost ta stiska. Zapuščeni so tisti, ki so pregnani. In to je ravno danes, izguba domovine je ena v bistvu stiska, ki jo vidimo praktično na naslovnicah zadnjih 2 mesecev, ne? Čeprav je vedno prisotna, ampak nekako blizu nam je. Ne? Po izgubi domovine, izguba doma, vodi lahko v lakoto. Ta stiska nas spomni na stisko, ki je krivica. Da pravica obide nekoga, kot sem mogoče malo prej omenil. Iz izgube krivice lahko potem pride še do občutka, da je nekdo zapostavljen, kar se ljubezni tiče, ne prejema ljubezni od nikogar in to je ta en hud občutek, ta stiska, ki ga ljudje nosijo. Iz tega lahko mogoče pride do neke ravnodušnosti, da se ne da nič popraviti, nič rešiti, ravnodušnosti tudi do sebe in potem je še ena stiska, še ta 8, ki je pa nevera, ampak jo mogoče ni treba vedno gledati v tem verskem, religijskem smislu nevera, ampak samo to, da je človek ostal sam. Kristjani rečemo ostati sam brez Boga, ne, on kraj Božje milosti, čeprav vemo, da je to ni od nas tako zelo, naše perspektive zgleda tako, ampak je ravno ta nevera tisto, ko pa človek dejansko spusti vse iz rok in hkrati s tem sebe. No, tako nekako bi lahko rekel, da so te stiske, ki transcendentirajo in čas in prostor in mi smo vedno nekako... To so vsa področja, kjer ste lahko prisotni oziroma kjer lahko pomagate. Ja, praktično vse. Uh-huh. Zdaj, v sodobnem svetu mi temu rečemo humanitarnost in tukaj je veliko organizacij, daleč od tega, da je malteški red eden, to spet presega vere ali pa tudi sekularni so ali pa karkoli in jih je veliko. Rekli ste, da ste hospitalni red, ne? Tako. Kaj to pomeni? Hospitalni red, to je pa pravzaprav prvi pridevnik, najstarejši pridevnik. Izvira iz tega, da je v Jeruzalemu bil naš hospital. Hospital je neka hiša, ki je bolnišnica, hospital, ki je hkrati špital, se pravi neke sorte hiralnica, neke sorte ambulanta, neke sorte nekaj in še malo hostel za romarje. Vse tri skupaj nekako je hospital. In zato, ker je ta bratovščina, ki se je začela s tem ukvarjati v 11. stoletju, v neki hiši v Jeruzalemu dobila dovoljenje in so takoj začeli sprejemati vse, ne glede na raso, veroizpoved, spol, vsi, ki so neko pomoč potrebovali v tem smislu, malo medicinske, malo socialne, malo tem proti oboštvu in iz tega se jih je prijelo ime. To so pa hospitalci oziroma hospital svetega Janeza, zaradi pač te cerkve svetega Janeza, krstnika, ki je nek zraven, on je naš patron, po njem se tudi imenujemo. To je prvi pridevnik, ki iz tega je zraslo, da je Paschal II. Sveti oče rekel, vi pa tako dobro delate, imate hospital v Jeruzalemu in še par drugih hiš po Evropi so zrasli, ker to je potreba, ki so jo ljudje kar nekako sprejeli, da je pa to fajn. Če tam ena skupina ljudi, kjer je lahko prideš, tudi če imaš žul, ali pa če že počasi umiraš, pa nimaš kam iti, ali pa če si malo lačen, ali pa karkoli v tem smislu. In potem je rekel, no to pa tako fajn delate, da veste kaj, vas kar izzamem iz plačevanja davkov.
vsem, in sekularnim, in cerkvenim oblastem, in to je taka krasna odločba z Fursa, če bi prišla. Ne? To se je zgodilo in še je, od tam izvira tudi naša avtonomnost. Pravi, izbirajte si svojega velikega mojstra. Veliki mojster je pač naš vodja, pa ime je zelo čudno. Ne? Magister, to pomeni, magister pomeni samo direktor bolnice, direktor hospitala. Mi imamo lekarni, ne? Imamo magistre, ki vodijo lekarno. To iz tega nekako izhaja, iz tega nekaj bolnišničnega konteksta. Veliki je pa zato, ker je prvi med ostalimi, ker pač vsak špital ima svojega. Ne? No, in si smemo voliti svojega. In imamo take pač, kako in na kak način, to so res včasih kar malo dolge in kompleksne zadeve. No, od tam naprej, 20 let potem, nam je pa potrdil regulo in nas prejel v občestvo cerkve kot verski red, ker je rekel, vi potrebujete tudi svoj kler, ker vi skrbite za umirajoče, pokopavate jih, vse morate liturgijo in svete maše morate izvajati in se ne morate vedno samo sposojati duhovnike po raznih škofih, kjer pač ste. Imejte svoje. Ne? In smo takrat naprej tudi verski red. Kar spet postavi strukturo malo tako. No, in ker v Jeruzalemu je med obalo, pa Jeruzalemom enih 80 kilometrov se mi zdi poti, ki so romari peš hodili ali pa na kamelah, karvanah, kakorkoli, in so bili velikokrat žrtev kakih napadov, ne? Roparjev in to. In zato so prosili razne viteze, celo najemali so viteze, če lahko zraven patrulirajo. In tukaj je zdaj pa ta viteški element pride noter. Ogromno viteze je pa reklo, ja, to je pa nekaj, čemer bi pa jaz namenil sebe. Služim na ta način. Pač drugega ni. Nisem menih, nisem redovnik, pa tudi, ne vem, neka bolničar tudi mogoče ne bi bil, sem pa lahko vitez in to počnem. In to se je začelo združevati in potem je pač ta viteški element malo prerasel. Red je še zmeri vpet v neko aristokratsko tradicijo, se pravi, to je tudi nek pomemben del, čeprav danes je pač aristokracije malo ostalo, da bi to bilo še nekako srednjeveško. Ne? Ampak vse to nekako je potem zaobjeto to v to naše delovanje, ampak zmeraj smo pa najprej hospitalni red, smo zmeraj hospitaleri. In tudi takrat, ko so bili najhujši boji, pa so tudi tu, recimo, 12. škof Ljubljane, ne, je bil malteški vitez. Preden se je odločil, da bo postal duhovnik. Ne. In njegov pektoral, če pogledamo, Jožef Rabata, njegov križ je njegov redovni križ. In je to zelo taka zanimiva stvar. Zdaj, nikoli nekako si ne želiš ravno izviti, kjerokoli službo upravljaš. No, skratka, hotel sem reči to, da kjerkoli smo bili in se bojevali, ne, če tako povem, spet meč, zmeraj je bila zraven bolnišnica. In to se mogoče spet nazaj vračam na 19. stoletje. Tisti znani grad v Siriji, Krak de Chevalier, ki ga vsi pač poznajo in turisti hodijo tja gledat. V 19. stoletju dobo to ime. Takrat, ko so ga imeli vitezi svetega Janeza, ko so z njim upravljali, je bil to Krak del hospital, ne? Trdnjava hospitalerjev, hospital. In to je bilo to, ta, bolj po bolnišnici bi nas morali poznati, kakor pa pod nekim bojevnem viteštvu. Čeprav, tale zgodba na začetku s tem vitezom, ki se proti zmaju bojuje. Moram priznati, da obstaja pa ena legenda z Rodosa, da je naš veliki mojster Dieudonné, tako mu je bilo ime, dejansko ubil enega zmaja tam. In tista glava, cekal glavo in jo namestil tam v eno dvorano v gradu. In bojda je tista lobanja bila tam še celo do 19. stoletja, potem so pa grad prenavljali in so tisto lobanjo nekam zavložili. Bi bilo zelo zanimivo vedeti, kaj za eno lobanjo je to bila. Škoda, da se je izgubila. Torej, kaj je, bi rekla, v zadnjem času, sprej ste omenil, v zadnjem času se še posebej kažejo potrebe ljudi, ki so izgubili domove in tako naprej. Se ukvarjate z begunci trenutno? Kaj je trenutno vaša največja okupacija? Več nas je in vsak pokriva neko svoje področje, še z, ne vem, programi nabavljanja in dajanja hrane ali pa drugih nekih materialnih dobrin, to še zmeraj gre. COVID je sicer malo zavrl, ampak mi tudi opravljamo dežurstva v romarskih središčih na Brezjah. Recimo imamo celo svojo ambulanto laične prve pomoči. Skratka, to še vse mora nekako obstajati in na nas se zanašajo. V tem času je pa zaradi vojne v Ukrajini je pa se red zelo, zelo
postavil v službo tudi beguncev. Bodi si v Ukrajini, ker tam obstaja organizacija Malteškega reda, v Ukrajini obstaja že 30 let, pa tudi v Rusiji. To je ena taka zgodovinska zadeva, da smo velikokrat na obeh straneh, kjer pomagamo tistim žrtvam. In v sami regiji okoli Ukrajine nekako 45 tisoč pripadnikov, prostovoljcev na tak ali pa drug način Malteškega reda je v zadnjih dveh mesecih tam deluje. No in ena od mojih nalog je pač tudi ta, ali delati, tudi bil sem, služil sem na ukrajinski meji, ali pa v bistvu v ozadju pač teh koordinacijskih strukturah služiti pač z drugimi nalogami. Nekaj izkušenj imam iz Dobove pred 7 leti, kjer je bila podobna situacija iz nekih drugih razlogov, ampak kot rečeno, kot moji redovni predniki, ne glede na raso, etnijo ali spol, tisti, ki potrebuje pomoč, jo pač potrebuje in ne izbiramo si pa ne časa, ne kraja, kjer smo. Je malo težje, ker po 2 letih pandemije je zdaj pa še ta stiska prišla in ravno pred kratkim v Rimu, kjer je naš veliki hospitalije, to je rečemo minister za zdravje pri nas, spet hospitalije pride iz tega, ne, hospitala, je uvodne besede začel, no, iz stiske v stisko. Po pandemiji imamo zdaj pa še vojno, ampak to ne pomeni, ne povem zato, da bi zdaj vi imeli dovoljenje za jamrati, to samo pomeni, da se soočite z realnostjo, v kateri smo in pač delamo naprej. In smo začeli potem, to je bilo to, kar se jamranja tiče. Jasno je pa nekaj, da vsako tako delo, sploh za prostovoljce, ne, ki svoj čas namenjajo temu, to smo ljudje s svojimi družinami, s svojimi poklici, s svojimi drugimi stvarmi v življenju. Nismo vedno odraščali ali pa se gibali samo v stiku z bedo in stisko. In zato tudi je ta verski red, verski v tem pomenu, da skrbi za svoje. Naši duhovniki so tam tako za uboge kot za nas. Mi tudi včasih potrebujemo zelo veliko vodenja in zelo veliko pomoči na ta način, ker to so take psihološke zadeve, kot vse povsod druge, ne, zato da se malo izboljšamo in se pač nazaj vračamo opravljati tisto, k čemer smo poklicani. Torej, na ukrajinski meji ste bil to zdaj v zadnjem času? Ja, v marcu na slovaško-ukrajinski meji. Smo prišli razbremeniti naše slovaške sobrate, ki so tam od prvega dne bili dejansko prva linija, prva črta po tem, ko so begunci prečkali mejo. Mislim, da je bil pravi mejni prehod, je bil 200 metrov stran. In tam smo upravljali naloge, praktično pomoč pri ne samo tisto z najnujnejšim, to so bile matere z otroci, ne, z najnujnejšim nekaj toplega za pojez, za prebudce, za otroka priviti, ampak tudi za pomagati najti kako nastanitev, prevoz in koordinirati ponudnike. Prosto, ljudje so se javljali, da imajo neko nastanitev, vse v Sloveniji je zelo podobno, da imajo nastanitev za tok in tok časa, za tok in tok ljudi, da bi celo prevoze lahko, ne, nudili. No in potem se je ta zadeva iz same Slovaške, smo potem zelo hitro v 10 dneh, mislim, da smo se razširili kar na celo Evropo, kar se tega tiče in to je bila ena velika mreža za koordinirati in vsak je imel neko svojo specifiko. Tu je veliko takih zgodb tragičnih, ampak v spominu mi je ostala pa gospa, ki je bila zelo v letih, zdela se mi je 80 let stara, ampak te stiske, kar so naredile, lahko bila tudi 60. Na vozičku jo je vojak pripeljal čez mejo, sama. Vse, kar je imela vrečko in vse prihranke zmečkane v bankovcih nekje v torbici in je rekla, moja hči je na Švedskem, ne more priti po me. Ne, ma, telefon ima, slišva se lahko, ampak in potem smo ji najdeli iz te neke prehod, Višnje Nemecke je pa tako, ne, je imejni prehod in je cesta asfaltirana in en star bife in to je to. In potem na tej lokaciji se potem postavilo in zraslo eno šotorišče in so prišli še vojaki, tako kot Dobova. To je nekako v tem smislu imejni prehod, ki ni namenjen temu, da si tam, ampak da samo nekako greš mimo. Pa do tega, da smo uredili helikopterski prevoz eni mami, nosečnici, ki je imela pa tudi fanta sabo, predadolescenta, ki je bil pa hud avtist. In to ni bilo možnosti dati nekako urediti avtomobilski prevoz,
Smo pa tudi imeli že prosto mesto za njo v eni kliniki na Češkem. In smo potem dobili donatorski prevoz helikopterja, mi smo še potem malo uredili, da smo še neko humanitarno pomoč dobili. In skratka, to je to delo. Ne? Včasih nam kdo celo reče, ja, zakaj se tako ukvarjate z enim človekom, če jih je tam na toliko. Ampak konc koncev mi ne bomo rešili sveta, moramo pa lajšati stiske, če jih le moramo. In to je to, kdo nam pa pomaga to delati. Če imamo svojo državo, ne pomeni, da imamo svoje davke pa svoj proračun. Sicer imamo davke v smislu letne članarine, ampak to zato, ker imamo toliko bolnišnic in te bolnišnice na nečem morajo stati. Po drugi strani pa že stoletja delujemo na principu donacij. Nekje so tudi družine, ki po cela stoletja ista družina skrbi za določen del, za določeno ali bolnišnico ali kakršen drug del in na ta način potem poskušamo nekako iti naprej. In prostovoljci so tisti, ki dajo svoj čas, sebe, nekdo drug pomaga z materialnimi sredstvi, nekdo tretji diplomat uredi, da so poti čiste in potem pridemo in delamo. Nekako se stavi skupaj. Super, mi da bi kar zaključila na tem mestu, zdaj, ko ste to razlagal, te lepe, no, težke in lepe izkušnje iz Ukrajine, mi je prišlo na misel, ko ste rekel, ne moreš celega sveta rešiti, ne, ampak se je Jezus rekel, karkoli boste storili enemu izmed teh mojih malih, ste meni storili, ne, torej, enega po enega in mislim, da je to eno veliko delo, ki ga upravljate. Tako da jaz bi se vam zahvalila, da ste bil moj gost danes, da ste nas malo, bi rekla, izobrazili, da smo malo osvetlili malteški red, njegove pomembne naloge, funkcije, vlogo in da bodo naši gledalci malo več vedeli o vas. Zahvaljujemo se vam za ogled. Všečkajte nas, naročite se na naš kanal Družina Media, da boste na tekočem tudi z novimi epizodami oddaje Reflektor. Hvala za ogled in se vidimo prihodnjič.